prosimo, izklopite svoje mobilne telefone in se udobno namestite na svojih sedežih, kajti koncert se začenja. Iz srca za srce. Pod enim soncem smo rojeni, prav vsi ljudje sveta. Eno željo, ene sanje, prav vsak od nas ima. Da bi bili srečni, zdravi, med prijatelji doma, da bi skupaj praznovali in zapeli iz srca. Iz srca za srce si podajmo zdaj roke, naj ta pesem združi nas, ki smo tukaj zbrali se. Iz srca za srce si podajmo zdaj roke in zapojmo na ves glas, saj lepo nam z vami je. Pacienti, pozor! Doktor Drakulič vam bo začel sprejemat! Paciente opozarja, naj bodo mirno in tiho in naj ne trkajo, ker je trkanje strogo prepovedano. Tiho! Spraševanje je strogo prepovedano. Sestra, mene nekaj boli. Tiho! Bolečine so strogo prepovedane. Sestra, bi mi napisali recept, prosim. Tiho! Recepti so strogo prepovedani. Sedaj naj vstopi gospa Franska Medvedova. Dobar dan. Dobar dan. Gospa, kaj je drugo s vami? Ja sem u tepa topen. A se pozdravi ste? Ja. I kdaj se nam to začelo dogajat? Kaj? O, gospa, to je resna stvar. Ali vas čekaj teži? Ja. Kaj pa? Tu je katova je open, kad ne vidim. A slište ga stoja, pa mene ne vidite? Ja. In kdaj se nam drugaja? Govorim po telefoni. Adio. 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 Sestra, pišite. Odrgnine po rokah. Počeno rebro. Zvin klešnja. Koliko smo stali, gospa? 30. Sestra, pišite. Hudu daje se drago. In motna spomina.
пришли к нам, к вашей сердце зрождало. Дай сам, как бы было, что не бы пришла к вам, Господь. Я, что на тебе же бы причалил, да себя полно здрави. Ма Бог, да ма мене веч крат глава боли. Я, Господь, то по мене там потребуете с вимбо. Сай сам же провала, ма мой муж лебосома. Господь, Госпа, тази да сме се остали в болници, да му позвали ваше стание. Ака е сте смешане, доктор. Трупа мой му стар му кухо. А, че ме венски тирец да ви. Дракович. Моя соседа е справила. Де Франца та кукиця, да се здрави за ключенца, а он я помер заради стропитвами губами. Кай! А заради стропитвами губами? То преборжало, Господа! То преборжало! То сте, Ісуса Кисенга, здрави за импульсице, туди умер за импульсице. Сестра, за кое воли сме само с ньо? Daje na vrti mnogi kuće. O, dobro, danas smo doktor. O, vi ste uvijek, Rozi. Kaj vas togat muči? Господ доктор, я сам тако утруена, не молим и не молим за спати. Али се би дало озвајте моја неспечност? Ни проблем, само ти со злобо, ке ме пусти спати и мрава останете. От то па не бошло, не бошло, сам превечно везана на својега дојенчка. Али вата зможе мрејено, спорно живење? О, јас ја заможе, па не вем. Imam en velik problem, ampak mi je tako nerodno povedat. Kaj pogumno, Rozi? Ne lahko zaupate? Doktor, meni je en moški premalo. Pa ja? Pa imte dva? Jasno mi tudi premalo. Pa imte tri? Tri so mi tudi premalo. Pa jih imte pet? Pet mi jih je tudi premalo. Ma gospama za Božji voljo, vi ste bolni. No, vidite, gospod doktor, želim, da mi napišete, da sem bolna, ker mi moj mož pravi, da sem kurva. Pozitivno. Ти си ме дал задвич? Ја, господи, овде па петила Србија. О, господ Ромика, јас не видим веќе шитве за ваше пете. Он помислу... А чекате, чекате! Спомнил сам се, че вас пете Србија, па да плешите. Да плеши, Ромика! Да плеши!
je sega bolje? Ja, zbud dobro dio. Adio. Tako je. Klinika brez upanja zaprta, pacijenti na gredo domov delat. Dame, spoštovani gospodje, prisrčno pozdravljeni na 8. dobrodelnem koncertu Iz srca za srce. Kot prvi so se nam nocoj na podomušen način predstavili varovanci Varstveno-delovnega centra iz Ilirske Bistrice. Tokrat z odlomkom iz igre Klinika brez upanja, s katero so se letos udeležili Linhartovega srečanja za odrasle gledališke skupine ter prejeli posebno nagrado za predstavo z največjim družbenim učinkom. En aplavz. Center že mnoga leta deluje pod vodstvom gospe Sonje Muni, ki je tudi letos avtorica likovne podobe plakata, letaka in odrske scenografije. Prosim, da je naklonim. Vsi, ki smo danes tukaj, bomo s svojimi prispevki, prisotnostjo in delom doprinesli k temu, da bodo varovanci Varstveno-delovnega centra lahko dobili novo opremo in bo lahko v centru zaživel tako imenovani lesni program. V okviru programa bodo izdelovali pohištvo iz odrabljenih palet, katerega bodo ugradili mozaik, narejen iz goščenk. Gre za odlično idejo reciklaže in čudovite končne izdelke, katere si lahko tudi danes ogledate v avli doma na Vidmu. Še pred nastopom gledališke skupine sva vam z Igorjem predstavila del pesmi z naslovom Iz srca za srce, domačina, avtorja Matjaža Vrha. Zato prosim tudi en velik aplavz za njega. Veliko število nastopajočih, sodelujočih in polna dvorana obiskovalcev kaže na to, da nam ni vseeno in da želimo, da bi se varovanci Varstveno-delovnega centra iz Ilirske Bistrice imeli čim lepše, saj nam nasmehi na njihovih obrazih povedo več kot 1000 besed. Zdaj pa je počasi čas, da preidemo k glasbi. Kot prvi se nam bo predstavil Tone Škrt s svojimi romantiki. Nadaljujemo v hudomušnem stilu z vsem dobro poznanim Marjem Špinelom in avtorsko Toneta Škrlja Pesem o človeku. Prisluhnimo. No, pri meni ste vajeni, da vsako leto pripeljem kakšnega novega glasbenega gosta in tako je tudi nocoj. Danes je z nami Aleksander Kušljan iz Pivke, kitarist, moj glasbeni prijatelj in prosim en aplavz za spoštovanje. Srcu in dobroti, trdoti, pameti.
človek, možda človek da bol, po srcu bi je dober, zato pa brez drugov, a kar imel je v srcu, do glavi nimel nič, zato se je zapustil, vzel ga je hudič. In na temnorem svetu, njegova sina dva, bila sta brihne glave, a trdega srca. In na temnorem svetu, uspela sta oba, zato sta pozabila grob svojega starega. Zadnje, je pa že dolgo časa menjali, ne? Tako da vidim v dvorani kar nekaj članov za Silvestra Panterja, tako da ti se verjetno še spomnijo teh časov. Tako da na to temo gremo dan po placu v Bistrci in sreča in dober znanc in pravi, o, dober dan, kako ste, kaj? Se rekel, zakaj pa ti mene vikaš, ne? Ja, pravi, zato, ko imaš belo brado, ne? Ja, tako da. To je malo presenetil, ne? Nička nam je. No, drugač, mi dva prihajava z belega kamna, kitare imava pa črne, ne? To je zato, da se ne vidi, koliko praha. Ok, pa še eno, Sašo. Je imel duge lase, eno oblačil se je v štrace. Smrdil je tako kukajšne stare škovace. Živ pa je tako, da ne bi vedel, da je živ. An strašno rad je tiste čudne, čudne cigarete kadil. A nije to samo vsako toliko, a ne, on je prav pretiran. Bleko je ko fabriški kamen, on se ni ustavil. Zmeraj mi je pravo. Ti je pri zvezi živit, če viske tiše in špinel in si malo sedet. Pa kaj? Znam, da ste ga poznali. Marijan Benedetič se je klical. Zato, ko je še glas od njega, da je mamilja se zažlico. Ali pa je samo zato, ker je bil tak zaherjen kapelon.
so ga žandarmi stalno tukli, omletli pa žven. Ma ni bilo pravega računa, Mario ne bi zmotil voda. Od njega ne bilo nam kar koristi, ne nam kar škode, a od njega ne bilo nič. Kaj če ta zgapel? Radijske pisle v špinelji mi bi malo zadeli. Pravili smo mu Mario, Mario Špinel. Pravili smo mu Mario, Mario Špinel. Čeprav še sam ni vedel, kdaj se je zadnji bod okopil, še svojega dreka ni znal, naj če ni lih njega stopil, so pupe, na dnev za stope, tist veče. Zmerjam rata, lev se mrhe in se blažene, če je Mario tako popišen resni, bi on da stopil gledal. Mnih ni bodaj, saj še zase ni vedel. Je rekel tako, ti si sliči, ni rebi jezdi glit, jaz ke primen špimel in si malo zadel. Neč ga ni tokalo, a neč se mu ni dalo, nam ga pit, nam ga jezd ben, še dihov je malo. An stalno si ga pil, kiv kam dvojni sedet, te jaz ke pil svoj špimel in je pil malo zadel. Zad neč se ni brigal, in neč se ni mešal, in če kak pot si mu roko, mare ne, cel svijet bo še riješil, če zdaj je malo, ma vse je malo, zmakneš svoj vred. Bijel skatil svoj špinel in bi bil meni zedil. Pravili smo mu Mario, Mario Špinel. Pravili smo mu Mario, Mario Špinel. Od špinela do špinela, moje pamično malo. Ampak kaj še enkrat, če si sosedu z njim tam, če si mu govoril, Mario, ma bej. Ma sej mi treba več zadjet, prav vsaki dan, bej. Vrim se kar zgadjela, rajšem, kjodi malo manj. In te Mario, pogled se do malo špjegu, ma bej se ti pravi. Hene se za tisto riječke, maš oči že prav krvave. Se Mario na štacijonu je na švedo celu. Znabede z velike močnega go, kdo bi vedel. Kad je prpeljil vlak, on nam kar smakam se ni to. Vlak se pejni v stavu in Mario je na koje se šol, ljudje so žlek. An kadar so stavili Mario ta špinela, v drugu, zrezo ga na tem, kako kar morta dela, so rekli, be, zdaj pa krcivca te ujeme, kam boš kot tako človek res ne more biti zadjet. Hu, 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 hu. Ganja mam, rasta marja moda. Rasla je rasla travica, zelena. Po njoj se je šetala dušca zakajena. Hvala lepa! Bodite fajn še cel večer. Djereš, hodi jaz takoj. Pa kaj si se tu zdaj oblekla in ta ruca, kam greš? Šulo, mama. Ma kako šulo? Šulo reš ti kumaj drugo leto. Ma kaj ti je tu palo na pamet? Včeraj sem v vrtu
učiteljici pomagala popraviti mobitel i mi je rekla da sam je zbog pametna kuona. No, te, razmišljaš zelo pametno, samo, a si mu je nekaj vprašala? Ne, mama. No, jaz sem tvoja mama, mene bi mogla vprašati, zakaj me nisi vprašala? Pa se mi Igo zmeraj reče, čuj otrok, saj si ti bolj pameten kot tvoja mati. Tako, starije, Gribor, hodi jaz takoj, da se nekaj pomenimo. Ne grem. Mokaj ne greš, hodi jaz, če ti rečem. Ne grem, čujem, da si se spet pocrala na koprive. No dobro, če rečeš, ti jaz pošla pa jaz, ki je, sve ne robim problem. Pa kaj se pobreš lahko vas?
Na loku bi me kompjero. Na njivo mora bi ti je kompjer za blagrat. Ah, ti pa nisi nikda resen. Nje, tako komplje, recimo na Jersko. Ma ki si pa lih Jersko najedla? Zakaj bi šla rada na Jersko? Čuj, sem čula, da so tam take lepe pokrajine. In njihova muzika mi je joku joku všeč. Ma dej, ma dej. Tjeve pokrajina še nikda me intrigala. Po moje si ti čula, da Tom moje ški nosijo krila in časih tudi spodaj brez gat. Ja. Me kar dobro poznaš. Ja, res sem to čula in sem čula tudi, da joku rado kaj podpiha. Ma glej, za dobro irsko muziko ti ne rabi na irsko. Morde, če bo sreča, bo pršel tudi kršen v krili. Zdaj, če olik spodi brez gat, ne vem, Mihalu pa sigurno ne bo. Bodo pa sigurno greli v zrače v dvorani. Na odr namreč prihaja edinstven Turn on Irish. Dvema tradicionalnima irskima pesmima in sicer Orange and Green in Step It Out, Mary. Prisluhnimo! Dobro večer. Kako si? Vsi drugi tudi? Ne, poznamo. Sam par besed bom jaz povedal o irski muziki, tako da bote vedeli, zakaj se gre. Tak izdrži do konca, da dva komada pomeni, da ima dobre živce. Kar se tiče Mudant, imam nove, mi jih je žena kupla v Kiki. Oranžne so. Če koga zanima, se lahko javi po nastopi preko. Samo lepe ženske, lepe prede. Ok, tako je. Irska je razdeljena na dva dela, veste, da je Severno Irsko pa Južno Irsko, v glavnem na severnem delu živijo protestanti, na južnem katoliki. Protestanti imajo oranžno barvo, tako kot moj Mudante, katoliki imajo zeleno, tako kot moj Kilt. In zdaj sta se srečala moški, ki je protestant, in ženska, ki je katoličanka, in sta se poročila. In dokler se ni rodil naš glavni junak, je bilo vse v redu, pol pa so ratali problemi. Največji problem Orange and Green, se pravi razlika med oranžno in zeleno barvo, tako se tudi kliče ta v komad. Orange and Green. Thank you.
fight. And baby, strictly neutralize, try to walk my sight. Hey! It's the biggest mix-up that you ever seen. My father, he was always in my mother's shooting. My parents never pulled the green about my life of school. I learned the walls and down at home, that's watching such a fool. They passed me and the rest of them, but it all went from between. The outer color problem is the orange and the green. Hey! It's the biggest mix-up that you've ever seen. My father, he was always empty, my shoe was green. Oh, it's the biggest mix-up that you've ever seen. My father, he was always empty. Najlepši punci na Irskem, ki je vršel bogataž, za snubi dona je bila revna, on bogat, takih zgodb je milijon, ampak tle je vršel prašati očeta za roko, ampak ta punca je rekla, da bom se poročila z njim, jaz imam rada vojaka in sem njemu obljubila za svojo roko. In oče je rekel, nič ti ne boš po svoji glavi, se boš mogla poročiti, kot pred jaz tu kažem, tako kot kar sem se jest, jaz sem se mogel po komandi poročiti. Moja žena je tukaj med publikom. In boš fasol. No, v glavnem, na ti poroki pride vojak, ta vojak, katero je ona obljubila roko, in v grabi in sta zbežala proti reki in ti reki sta se utopila oba. Zdaj bo Ana Penko zaigrala vod. Silver soldier boy. And the
music, you can hear your father sing. Stepping out there, my fine daughter, someday it's your wedding day. Stepping out there, my fine daughter, stepping out there, if you can. Stepping out there, my fine daughter, show your legs to the country man. Show your legs to the country man. Stepping out there, my fine daughter, stepping out there, if you can. Stepping out there, my fine daughter, show your legs to the country man. Show your legs to the country man. Stepping out there, my fine daughter, stepping out there, if you can. Stepping out there, my fine daughter, show your legs to the country man. Show your legs to the country man. Zdaj prihaja na oder harmonikar, ki ima za seboj že celo vrsto priznanih dosežkov. Človek, ki si res zasluži naš poklon. Ma kaj govoriš? Jaz se ne bom noben priklanjal. Ja, se vem. Se ti nemaš nobenega spoštovanja, ne do žensk, ne do starejših, ne do unih, ki so kaj naredili, kaj dosegli. Ti ne spoštevaš nobenega. Ma, veš kaj ti povem, ti bi se pa prav vsak mi klanjala. A veš kaj ti povem, bolj ko se klanjaš, bolj ti se rad vidi. Mesta, veš kaj, prav ne rabiš se nobjen mi klanjati, samo odmakni se z odra, da bo publika videla legendo Joško Taškrlja. Bravo. Bolj, da si res zaslužen poklon. Med drugim, tudi zato, ker je z nami na koncertih iz srca za srce že od samega začetka. Danes se bo predstavil z venčkom po narodelih in s pletom njegovem prepoznavnem slovu. Joško Škrlj. Thank you.
Igor, kaj ti morda veš, katera roža je meni najlepša spomladi? Po moje je tebi zmeram, ne samo spomladi, najlepša bodeča meža. Zato ste si najbolj podobne. Mislim, veš kaj, tebe je včasih težko poslušati, kaj še ne prenašati. Nje, meni je spomladi najlepša roža narcisa. Pa ti veš, od kje je narcisa dobila svoje ime? Ne, si nisem botanik. Se zato ne rabeš biti botanik, to je splošna razgledanost. Lej, ti bom razložila, čeprav vem, da boš čez 5 minut pozabil. Narcis je bil jolku lep, mlad, ma čustveno strašno hladen fant. No, tles da si kar podlobna. V njega je bila zaljubljena nimfa Eho. Malo je zavrnil. Misliš reč? Zvrnil. Ne zvrnil, zavrnil. No, boginja ljubezni Afrodita je bila strašno jezna na njega in se je odločila, da ga bo kaznovala. Kaznovala ga je pa tako, da je naredila, da se je zaljubil v svojo lastno podobo, ki jo je videl kot odsev v vodi. In ker se mu je ta podoba stalno odmikala, je od žalosti shiral, umrl in se na konci spremenil v rožo, ki je dobila ime po njemu, Narciso. Veš kaj, če bi tel jaz poslušal te pravce, bi šel na faks in bi lih tako shiral kuhan. Ja. Sam s to razliko, da bi se ti spremenil v plevel, ne v rožo. Sploh ne vem, zakaj se ukvarjam s tabo, itak se zgrbljam primer. Spoštovana publika, zdaj pa na oder prihaja Narcis, pa nje ta iz legende, ampak Narcis iz pivke. Svoj se nam bodo predstavili z dvema pesmima in sicer Ljubezen je roža in Amore, Amore. Narcis! Ljubezen je roža,
Najlepša hvala, dobrodal sem skupaj. Danes smo se, prej smo se imeli, kaj bomo danes toh igrali, pa smo rekli, iz srca za srce moramo voditi samo od ljubezni. Tako da bomo tudi zdaj eno tako, zdaj ta je bila Hrvaška predelana v slovenščino, zdaj bomo pa eno, ki je napu italijanska. Amore, amore ima naslov. Gre pa takole. Ljubezen, ljubezen, to prava je stvar. Amore, amore, to Božji je dar. Ljubezen, ljubezen, uguanti al pres. Ljubiti, ljubiti, lepo je zares. Če je sploh zadovoljen s tem, kar je naredil? Točno tako. In veš, kaj je rekel? No, kaj? Najprej je pogledal moškega in je rekel, super, to mi je pa res ratalo. Vojtli pa je pogledal še žensko. No, in kaj je rekel za žensko? Joj, revca, ti se boš mogla pa celo življenje šminkati, da boš skrila te napake. Te tvoje šovinistične. No, še dobro, da zdaj prihajajo na odr sami popolni, brez šminke, moški.
pozdravimo Baker Street Quartet. Slišali bomo dve pesmi, Herpes in Mexico. Baker Street Quartet. Thank you.
zgodilo? Sem šel na pijačo v eno planinsko kočo. Ja, ma si šel zihar z avtom gor, ki peš nja bi zajedno. Pa dej, no dej, ne, najedi spirt. Poslušaj, da ti povem. Sem prišel gor, se usil pred kočo, prišla kelnarca in sem si naročil eno pijačo. Sicer najbolj tu na glas, sem naročil eno kuhano vino. In veš, kaj mi je prinesla? Štiri kuhana vina. Res, da je bila bolj blotna, vse sem jo bom vprašal, pa čakaj, jaz sem naročil eno, zakaj si mi prinesla štiri. No in kaj ti je rekla? Je rekla, ojoj, hudiča, spet me je zmešal ta odmev. A jak je odmevalo? Ah, sam je bila vseeno kar fajn blond. Veš kaj, mene pa bolj zanima unit drugi del. Kam si dal polje une tri glaže, ki so pri viškah? Si jih kva mi dal ali si zlil stron med teh? Ne si spil, se si bil vendar z avtom. Ma, veš kaj, ti si tudi blond, se vidi. Valja, da jih nisem stran zlil. Spil sem jih, kaj sem pa tu? In jaz sam tu. Vojati sem spirtik še malo bolj na glas. Naročil še eno kuhano vino. Spet mi je prinesla štiri. Tako da pojem na konci, sem kar tom gor prespal. Seveda nisem bil krivi, jaz, ampak odmev. Aha. No, draga publika, danes je z nami tudi odmev. Ampak nje se bat, ne bo vam treba prespati v dvorani. Nocojšnji odmev nas bo zgolj zabavil v svojo glasbo. Slišali bomo dve pesmi, in sicer dve furlanski, Oče Bjelčiščel Audin in Korikon me. Odmev!
Čuli bomo dve pesmi. Po svijetu me nosila duša in domači miks. Zdaj pa, dame, dejte vam te pahljače. Prihajajo namreč vatreni dečki. Oh,
Ma ja, no, sej, vem, tudi ti ne si tako slaba, kakor izgledaš. Pa, do tvojo fasado se tudi še kaj skriva. Kaj misliš, da sem tako, no, ko je ena školjka, da je globoko v sebi skriva men, tak prav prečudovit biser. Ja, to sem jovko dopada, ja? Mate, ja sem bolj mislil, da si prej kujem Vojare, kot si pojede skriva piško v jedru. Ma, nisem, veš kaj, ti in tvoja dva piškova oreka, dok se takoj pobjera ste dvoj zvode. Dej bodo pršli na vodem piseri in bomo mi loku skupaj zasijali. Piseri bodo zasijali. Piseri bodo zasijali tudi brez tebe, sicer z dvemi komadi. Meni ni za bogatijo in selfi s tabo. Ti pa kar me pohodi z mano in z mojimi orehi gledanje. Ena, dva. Dobar dan. Dobar večer. Uja. Ne nas tako čudno gled, se je, sta že voditelja povedala, da smo biseri. Je pa res, da smo se malo spremenili. Ne? Prej je naša Sabina dobila eno kritiko, da če je tu še zmer ta Sabina, ki je bila znani, malo se je pobarvala pa preoblekla. Jaz sem se 20 kil izredil, Sandi je začela brada rast. Boris je pomalo drugačen, ki ponavadi. Pa zato, ker ga danes ni z nami. Tako da danes je z nami Marjan, sicer kitarist ansambla Javor, ki nam je preskočil na pomoč in si zasluži en aplaus. V
Dve smo zvadili, dve bomo zagodili. Show, boy, oh, gee, I'll say he's done, oh, you'll say he's done.
In se odzovemo v klicu srca, ki nas kliče, da naredimo dobro delo. In kar je pri vsem tem najlepše, je to, da ljudje, ki se združujejo zaradi dobrodelnosti, postanejo med seboj prijatelji in se tako vsako leto odzovejo na vabilo na naš koncert iz srca za srce, med drugim tudi, da se tukaj srečajo, poklepetajo, uživajo v glasbi, hkrati pa seveda naredijo tudi dobro delo. Ja, kar nekaj obrazov publiki je takih, ki so z nami že 8 leto. Za vse te in pa tudi za vse ostale obiskovalce, prosim en velik aplavz. Prav o tem, kako pomembno je prijateljstvo in pa prav o posebnem klicu srca, nam bodo skozi pesem spregovorili člani ansambla Snežnik. Mati, odpri zdaj duri na stežaj, za vselej vračam tebi se nazaj. Sprašujem sebe to,
Zakaj moraš stalno hoditi si pudrat ta nos?
Non-stop, non-stop. Но јас па не застопам за кај можеш ти нон-стоп кога те поштарија хитом бъсет. Веш колко днарја порабаш? Мојко ти за шминко. Но, то е сице рев. Само јас се шминкам с долоченим наменом. Јас се шминкам за ту, де сам публики, настопајочам, на все задне, но па туди ти е би лепша. Но, си туди јас ходам у штарија с наменом. Ја, ме прво занима кај е та намен. Ја вјачку спијам, лепша се ми здиш и болјше се. Чуј, Игор, че ба за ту ходеш, па крше коц га спи. Слуштована публика, вам па верјамам да бодо наследни наступајочи, ки сте их сицер же мало опазни тргу озадио, бодо сигурно шеч, па то брез какашних коли предприправ. Одар буду намрет засветли у сам добро познани акорди. Slovenija, končali bomo pa lahko noč, prijatelji.
In tu se nas je cela familija natrpala noter, na portapak smo drli kartonasto škatlo, da smo lahko dali prtljavo in ajde, kam bi šli pa komu v Dalmacijo? Ja, in tudi ko je kaj crkrno, se je dalo na hitro popraviti. Ja. Ne rabno za vsako neč tečko mehanike, tako kot danes. Ja, res je. Aj, so bili tisto eni lepi cajti in prav zdaj nas bodo s starim avtom odpeljali naravnost v Dalmacijo. In sicer naši zadnji, pa zato nič manj pomembni nastopajoči. Lojze Bajc in njegovi prijatelji. Moj! Moj stari avto in oči boje lavande. Lojze Bajc in prijatelji. Dobar večer, Bogdane. Jaz vas moram vprašati, ki pozabim, pa kaj ste zdaj malo prej ploskali, da? Ali ste v unem dvem, ki so mlada in ki lepo govorijo? Veste, kadar imaš enkrat takle belo glavko, gre ved jako malo noter vaga, vse letle bi živen. Ker ste vih moji prijatelji, ne moji vseh nas, pa bi vam vse vih rada nekaj vas podužila bi vam vse, no, če dovoliste. Čujte, ondante sreča manja fantinca, in mu pravim, tudi jaz, ki ne morem biti tiho. Čuj, jaz te joko poznam. In vem, če ga vsi. Ma če si France ali Tunče, tu pa ne vem. Joj, Marija, Marija, un dan sem vam povedal. Aj no, pa se ime bušija.
Ali zdaj se morate misliti, kako je mene, pa ste imela mojme fantičine. Pa posebno s tole glisto, ki je živa kukuata. Ja, Marti, ja. No in kaj še, kot vidite, so me pripeljale zdaj še vnuka. No, pa se koga takle gledam, mi je jako podoben, tudi jaz sem bila lepa, ko sem bila mlada. Pravijo, da je doma zjušal, da mi je Ivan. A, mate, pomagaj, moj Bog, pa Bogaj, ki ima še katerega, a da mojih imam pet. Resnice. Hvala lepa. Pa dajmo kaj za, kako se reče, za fušta, tako za, kako imamo. No, pa ja, mati, bomo, a da nema, nema. Isprati sve, isprati sve.
Kupe, a se greste penat? Se vede. Popade. Vsako leto bomo tudi letos to prireditev zaključili vsi nastopajoči skupno pesmijo Prav veseli bomo, če boste z nami zapeli tudi vi. Ma, bova, vsi zapeli, no. Na oder ponovno prihajajo Tone Škrt in njegovi romantiki. Utrip. Krmo najdiš. Jože Škr. Quartet. Od Leo. Vatreni dečki. Vi.
акорди. In Lojze Bajc, prijatelji. Hvala ti, hvala. Z vami smo bili Jeli Demaršni i Poljša. Igor Štjenberger. In Kajli Poljšak.